La Dolce Vita. La Dolce Vita. To pa je življenje. A veš, da... Dolce Teva Vita. Ful faca na občini je delala. Dolce Teva Vita iz Opatjega sela. A poznaš? Si jo poznal? Ne, ne poznam. Ne poznaš? A veš, da enkrat je mene poklical en gospod, ja, pa rekel, a veš, da imajo v Opatiji rivo. Ja. In pa sem se jaz spomnil, Jure Godler ima najrajšo življenje. Ena izmed stvari, ki jih imaš zelo rad, je riva Aquarama. Daj mi razlož to. Razlož to zgodbo še tistim, ki mogoče ne poznajo. Riva Aquarama je zelo lep čovn, kot vidimo. Tale je naslednica rive Aquarame. To je riva Aquariva. Riva Aquariva, ja. Ja, to je, meni se zdi, estetsko gledano ena stvar tako lepa kot Jaguar, Tester, E-Type. Uh-huh. Eni celo pravijo, da je to, da je riva Aquarama najlepša. Ferrari vseh čovnov. Ferrari vseh čovnov. A je to, ja, bi bil ta pravi opis. Absolutno. Zanimiv je pa, da rečejo Ferrari, zato ker v originalni rivi Aquarami sta jo poganjala dva motorja, Lamborghinijeva motorja. V8. V8. To je zarohnel, na drug konc sveta si slišal. To, kar si štartil v Opatiji, so pa slišal kje? Dubrovniku. Dubrovniku. To je ogromno, v ogromno filmih je tale čovn nastopal. Boj, da je prepričal Zofijo Loren, pa Brigitte Bardot. Peter Sellers je bil tudi stranka. Aha. Koliko smo mi dva stranki? Kakšni na ta stranki? Način. Okay, mi da niso stranki, mi da delava stroške. A ja, stranke plačajo ponovno. Ok, to je dober point, to mislim, da bi kar všeč. Ne, ampak, kar sva bila pri motorjih, ja, tale riva Aquariva ima, če te zanima, dva motorja, ki sta sicer gnana dizelsko, spravo z dizlom, ki proizvedeta tudi V8, mislim, da sta, in proizvedeta vsak 370 konj. Se pravi, smo kar... Proti... Na 750-ih tam, no. Tam, ne, se ja, pravi, to... To je že kar uredno. Ne manjka umfa. Definitivno ne. Ma ti svoj, svoj čar. Kakšen je pa tvoj odnos na splošno, na čovnarjenje? A veš, da do... Čovnariš kaj? Do pred kratkim, ampak to, kar rečem pred kratkim, do kakšnega leta, dveh nazaj, ja, je bil zelo površen. Kako? Se mi je zdel... Mislim, veš kaj, jaz sem eden tistih... Gumenjak. Krat, Ne, sploh ne gumenjak. Ja, ne. Nisem bil nikoli na čovnu, niti ne na jadrnici. Bolj sem tisti, ki ponavad, ne vem, se stav surf, pa gre malo veter loviti. Ja. Ali pa tudi zajedno sva šla ene parkrat surfati na valovih in to mi je bilo super. Rad tu plavam, rad sem v morju. Ampak čovnov pa niti nisem imel resno, dokler ni en kolega naredil izpita za čovn in je rekel, ej, David, a gresta sta malimi, bomo najeli en čovan v Portorožu, bomo šli do Mesečevega zaliva, se bomo malo kopali. Pa sem rekel, pa ja, se, to je pa dobra aktivacija, dobra ideja. In smo šli in od takrat sem navdušen. Tako da zadanj smo šli par vikendov nazaj z dvema kolegoma, ki živita v Švici. On je Slovenc, on je Francozi, dobra kombinacija. Mm. Smo šli na, na jezero Komo. In smo tam rentali en čovniček in smo se pelali tam in Bellagia pa po vseh teh. In ti moram reči, da taka uživancija, ne. Prvo kakšno naključje pa to, moj nov roman se ja? Konča pri jezeru Komo. To je pa kar... Kako se pa konča? Dej sam v bistvu med nama, no. Dej pa med nama, kako se pa... To je pa spoiler, ki ga pa res ne smem, ki je pa glavni adut knjige. Čak, konec. Naslov je pa Vohun, ki me je okužil. Ki me je okužil. Coming autumn. Ampak Spencer in Novak se torej vračata. Se vračata nazaj, verjetno zadnjič, ker je pa grožnja tako velika človeštvu, da verjetno ne bo preživel niti tiskar, ki bo knjigo natisnil. Jo boš potopil. Boš kot avtor ubil svoja... Katastrofalen scenarij. Ko mi čakam, da pride? Hvala. Kakšen lep product placement sva naredila? Ne. To je, jaz sem to naključno povedal. To je tako, kot bi bila midva dva to... voditla, ki se srečata na rivi Aquarivi. Ja, mi smo se srečala. Deva malo, di še ti mene vpraš, kaj pa tvoji projekti? Ne, jaz ne hotel reči, kje pa lahko tebe vidijo? Pa, dej, ne sprašujem. Moram reči, da pri tele rivi mene najbolj osebno, oziroma pri vsakem avtu. A ja, ti jemlješ pa... Tablete? Ne. Ne, če jemlješ plovila, mislim,
To vse spada v spekter vozil. Se rekel, kot pri vsakem avtu. Se pravi, ti ne ločeš čovn, avto, to je pač nekaj, kar mora biti lepo in kar se dobro vozi. Absolutno. Vozilo, in kjer se počutiš udobno. Tako. Kar tukaj se. In vedno cenim te krom dodatke. Krom obrobe, kromirane zadeve. Moj Jaguar tega sicer nima. Je ta hitra verzija športna. V8. Imaš tudi V8? V8, ampak je samo en V8. Tega Jaguarja mora tudi enkrat pejati. Absolutno, boš na road trip z Jaguarjem. Če ste za road trip z Jaguarjem, napišite v komentar. Ne preveč obljubljati. Ne, pa ti si pa tako kot Tomič. A ja, pokojni. Okay. Pa ne bo. Ker sem vedno, kaj sem rekel, ne obljubljati preveč. Ok, se upravičujem. Zakaj? Why okay. would you? Ne, ok, obljub. Obljubo. Ja. Sam pa boš tudi pelil. Absolutno. Ja. Jaz bom tvoj šofer okay. in bom pelal, dokler ne ocrknu. Do prve pumpe. In bom peljal do prve pumpe. No, ne, kaj smo, ja. Detajli so resno. Krom. Tudi te šivi vklele okrog, tako, na materijalih šivi. Se vidi, da niso šparali. Veš, to jaz to so branjevke šivale lastno ročno. 8 ur, 10 ur na dan. Ne vem, če so. In les, les je mahagoni. Ja. Se pravi, še vedno, riba Akorama je bila že znana potem, da je dejansko vsi materiali so bili res premijskega segmenta in to ostaja tudi pri naslednici, pri rivi Akorivi. Dej sem pa za moment mislil, da gledam avtomobilnost. A res? Ja. Zdaj vam moram še povedati, koliko vas takle čovan stane. Kaj si rekel? Ne, o ceni se pa ne govori. Ampak če rečeva 500 000, bova kar natančna. Hotel sem reči, da ko si rekel iz premijskega segmenta. Ja, tako, to sem rekel, to je pa dal iz oddaje. To je pa um za avtomobil, točen iz klesen se ga spomnil. Ja. Le, ta pa hrbtno plava od zadnji. A ste vi že imeli kdaj rivo Akoramo v oddaji? Ne, a veš, da dejansko imamo zelo malo plovil. Zakaj pa to? Pa zdaj le spomnil in je škoda. Imeli smo enega vodnega skuterja v zadnji oddaji prejšnje sezone. Ne spada v segment AMZS? Ne, pa jaz mislim, da spada v segment vsega, zato ker tudi na morju, ali pa še posebej na jezerih, so ena pravila, ki se jih je treba držati. Ja. To ni zdaj, tukaj bom že kar iz pomola štartal na polno, pa potem po obali seku vse, ki plavajo, mem. Ne, tukaj moraš biti uvideven. A spada plutje s takšnim čovnom v eno dejavnost, ki bi lahko rekli dan danes, da izumira? Druženje ja, definitivno, na rivieri, definitivno. Zato, v poletnih oblačilih. Zato, ker nimamo več toliko časa, ki smo ga imeli včasih. Ne? Nimamo. Ker jaz se spomnim teh starih pomorščakov, no, pa, ki sta dedek, babica na morju živela. Ja. Oni so res te svoje čovne, pa kakorkoli z jajceni so bili, veš, vsako sezono ven, domov, spolirati, na novo prebarvati. Impregnirati. Ja, cel dogodek je bil pol spomladi dati nazaj noter, ga privezati, ga pogledati, se malo zapeljati, iskati nove lokacije, kje se plavati. Ampak to ti vzame čas. To vzame čas. Nas je pa, aha, jaz sem tale vikend frej, zdaj gremo dol, čez uro pa pol bi se rad že kopil, pol imam že večerjo. Lej. Vmes imaš live na Insta? Vsaj, eden, če ne dva. In potem takem bi razumel, ja, da človeku zmanjka časa. Potem, ampak meni se je zdel to, recimo Peter Sellers, svojo ženo, Brit Eklund. Kjera je bila že to? Prva, druga, tretja, četrta? Mislim, da je bila ta celo druga. Med prvimi sedmimi. V glavnem, to je bilo popoldansko druženje. Ne, definitivno. A veš, in če kolege vzameš, sabo lepo najdeš, mislim, tudi z otroki je super, ne? Je? Sam pač ja, možeš biti odgovoren. Rokavčke, ta zaščiten jopič oziroma ta ja, neopren. Odvisno, koliko stari otroc, veš, to ja, je. Ja, to je res. Jaz mislim, dojenčka jaz ne bi pestil tako že na... Ne, definitivno ne, to pa ne. Ne, dojenčko me tato vodo, ampak moj point je bil drugi. Je bil mogoč... Premijski segment pa otroc ne gre vedno skupaj. Pa ne gosposko so te pijano barke. Pijane in... To, ko se ljudje naberajo, grejo na barko in se ga napijajo do smrti. To je pa... A ni to turizem v Portorožu? Ena barka, ki prideš na barko in odpele 50 metrov do obale, ne moreš nikamor z nje in se ga sam napiješ. Ker že na koncu sem skipajo dol, nazaj, na pomol, ja. To je pa pride kamion, pa jih naloži, pa na deponijo. Kaj jaz mislim, da en super test prijateljstva je,
da greš za par dni skupaj na ladjo, da na obizdiš, barko, na čovan. Ja. Zato, ker tle vidiš vse te najtemnejše strani človeka, s katerim živiš ali pa s katerim prijateljuješ. Če pa ta človek še nabit 7 dni, pa je pa konc. Pa pa jaz mislim, da lahko, če se hočeš s kom skregati, lej, oziroma, dej en paket šampancev pod palubo, recva, pa zapel do sredine, pa takoj nazaj. Recva tako. You wanna end a friendship? No problem. Get a boat and some booze. Ja, to, točen tako. Ja. Ej, drugače pa, ki smo raven na morju, a veš, da mi je tamal, Liam Zanč povedal, eden boljših jokov, ki sem jih slišal v zadnjem času. Jaz sem pa mislil, da boš rekel, da spremlja gospoda. Jih je gledal že nepar. In? Ja. Ma, nisem opreč všeč. Ne še. kako je ime Slovencu, ki ne zna plavati? Povej. Tone. To je pa en tist vicov, en tistih vicov, ki je tako butast. Da je kar smešen, ne? Da ne more biti druga, ki je smešen. Kako ste pa kaj vi? Uživate poletje? Kva po vitu? A ja, malo se na Facebooku. Ne, to jaz Jožeta rad včasih imitiram. Drugač Joco pa, on še ni bil na ladji. Ne smeva biti Jože, živo, če gledaš. Drugač pa ne smeva biti predolg, tukaj na morju moramo malo zapelati, ker nam je že vroče. Ja. Dejansko bova pa izkoristila ta trenutek, ja, povabva, ne? Septembra. Prvo soboto septembra. Če bok in vreme data, ne nujno v tem vrstnem redu, ja, bo gospoda turnir v golfu. Koga imaš pa od spodi? To už pa videl, ker se kamera ugasne. Hvala, ker ste bili z nami. Tudi vi. Škam predlagam, da bi... Mislim, da je najbolj... A, isto reka? Ja, tam je reka, ja. Viš kaj? Reka, da se zapeljava direkt v... Se pravi, če je tam reka, pol tam nekje pa... Božja matera. Kje se dobimo? Med reko pa med Božjo matero. Oh. Ne, se zdaj bojo Ukrajinke, zadrugirane so šel za enkrat. So se bojo malo stresno. O, vreme se je pa kar naredil.